Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 20. epizodo podcasta Goreči grm. Danes je z menoj Jan Peloza, mož in zelo kmalo tudi oče v sredini 30. let. V Sloveniji je zelo znan kot ustanovitelj ali soustanovitelj mnogih organizacij z področja okolja, javnega zdravja, mladih in socialnega podjetništva. Začelo se je pravzaprav zelo nedolžno, ko se je kot 14-letnik udeležil mednarodne mladinske izmenjave v svoji domači Izoli. Danes pa na primer vodi ali sodeluje z mnogimi prepoznavnimi organizacijami, ena takih je recimo Slovenska agencija za mlade, pa Youth Health Organization, to je evropska organizacija s sedežem v Ljubljani, ki jo je tudi pomagal ustanoviti. Poznani so po evropski mladinski kartici, bivša Euro 26, če se jo še kdo spomni. V prostorih bivše ljubljanske borze, na primer, odpirajo pospeševalnik socialnega podjetništva. Imava pa z Janom kar nekaj skupnega, na primer, oba sva inženirja računalništva, ki nikoli nisva čisto zares delala v računalništvu, saj sva bila že med študijem zelo okužena z delom z mladimi in z delom v nevladnih organizacijah, pa tudi s strateškim razvojem civilne družbe in družbe nasploh. Imava pa še eno podobnost oziroma skupno zgodbo. Če se spominjate, v 5. epizodi je bil moj gost Rafo Pinosa, ki sem ga označil za moj osebni goreči grm, da sem ob srečanju z njim v veliki meri odkril svoje poslanstvo. No, Jan Peloza, današnji gost, pa je že večkrat tudi javno povedal, da sem v določenem obdobju jaz sam bil za njega taka ključna oseba, ena od seveda ključnih oseb za njegov nadaljni razvoj in za njegovo nadaljno pot. Kar me posebej veseli, saj je Jan res zelo rodoviten človek, okrog katerega je zraslo mnogo reči. Še posebej pa me veseli to, da je tudi Jan goreči grm za mnoge, več sto mladih, ki ob njem odkrivajo svoje darove in svoje poslanstva. Hvala, da poslušate, podprite ta podcast s kakšnim lajkom, s kakšno delitvijo in seveda dobrodošli, da se javite v skupini Goreči grm na Facebooku ali pa meni osebno na matej@socialna-akademija.si. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Jan, dobrodošel v Gorečem grmu. Ja, hvala za povabilo, ne? Najino prvo srečanje, 19 let si bil star, na usposabljanju za trenerje, pa na usposabljanju za menedžerje, ki smo ga organizirali v okviru Mladinskega sveta Slovenije. 20 let je bila spodna meja in ti si nas na finto vrgu, da si že dost star in se udeležil obeh dveh usposabljan. Kakšen si bil takrat in kaj te je pritegnilo na te dve usposabljani? Ja, zdaj, če pogledam nazaj in rečem, kaj me je pritegnilo, na drugo usposabljanje je bil sigurno Matej Cepin. Ne? Na prvo pa moja velika želja, da se v managementu najdem v življenju. Ne? To, da sem takrat za eno leto mogoče se postaral, je nekako predstavljal tudi mojo zgodbo, zgodbo mojega življenja, ne? Ker sem vse življenje čutil, da sem bil viden kot tamav, ne? Ki ima neke velike ideje, kateremu se pač ljudje posmehujejo, ker pač ni še nastopil tvoj čas. Ne? In takrat tudi sem nekako to čutil, a res, lik za eno leto ne morem pa priti na to usposabljanje. Kasneje v življenju se je pa to zgodilo, da stvari, ki sem jih govoril pri, ne vem, 24-25 letih, so se ljudje posmehovali, zdaj pri teh starosti, torej 10 let kasneje, pa iste stvari govorim, pa kar naenkrat je to neka velika modrost. Prihajaš z Primorske in tam si doživel svoj največji goreči grm, ne? Če se spomnim, je bila to ena mednarodna izmenjava, ali kako je že bilo to? Začelo se je tako, da sem jaz pri 14 letih se v okviru neke delavnice v osnovni šoli odločil, da bi rad bil prostovoljec v okviru ene mednarodne izmenjave. Takrat mislim, da še ni obstajal program Mladina oziroma Mladi v akciji oziroma zdaj zadnji Erasmus Plus in pod
podobni, ampak so se kazali neki zametki. In takrat sem se pridružil, spoznal kolege iz tujine, takrat se spomnim enega kolega, avstrijca Martina, ki mi je dal celo e-mail, ne? Pri 14 letih se meni sanjalo nekaj pomeni e-mail, ampak ja, moram reči, da takrat mi je to tudi postavilo malo više v svet, oziroma sam sem vedel, da če mu hotel karkoli v življenju spremeniti pa narediti, da se bo mogel nekako aktivirati in pač ta mednarodna skupnost oziroma mednarodna platforma festivala takratnega Združenja igre narodov mi je lahko to omogočila. Pa kako je bilo to? Kaj je to bilo? Takrat vse, kar nam je spoh karkoli predstavljalo na tem svetu, ne? Se pravi, moram reči, najpomembnejša stvar na svetu. Danes pa, ko pogledam nazaj, bom rekel, da je bil pač ena stopnička k temu, kar sem danes. Jaz mislim, da sem se v okviru tistega prva leta naučil seveda nekega skupinskega dela, tudi nekih uspehov. Tukaj gra zelo veliko vlogo to, da sem zmagoval. Jaz sem po duši sicer zmagoval, zato sem tudi pred leti nehal s košarko, ker sem gotovo, da mogoče nisem več tako okreten in ne zmagujem več. Ampak če greva zdaj bolj v opis stanja takratnega, kakšni si imel pri 14 letih hobije, kako je izgledal tvoj dan in kaj ti je to povabilo, na kaj so te dubali? Ja, zdaj v bistvu dobili so me na tisto finto, ki je sicer, ki druge niso uspeli dobiti me in to je, da kje so otroci, kje so ljudje, ne? Kje so moji vrstniki. Že od malega sem bil vpisan v glasbeno šolo, hodil sem v športno delavnico in praktično vse možne športe izprobaval in tudi pri 14 letih ni, da mi je ostajalo preveč časa, ampak ko je bila priložnost se družiti, ko je bilo priložnost še koga novo spoznati, to je bila tista finta, na kar so me vrgli. Poprečen 14-letnik takrat, sami veste, leta v 90-ih letih ni bilo interneta, imel sem en CD predvajalnik doma, ki praktično je bil zelo preveč napreden za svoje čase, tako da skoraj CD-jev nisem imel za jih poslušati, ampak mi je prav ta mednarodna izkušnja, da sem šel recimo v Berlin, da sem šel recimo v Olomouc ali pa v Mirzušlag v Avstrijo, omogočila to, da medtem, ko sem menjaval neke postaje, sem si lahko celo privoščil in kupil kakšen CD, ki ga pri nas ni bilo možno dobiti. Tako da, ja, če gledam vse skupaj, sem se počutil privilegiranega, če povem iskreno, no, in nekaj drugačnega od svojih sošolcev, pa ko sem šel na srednjo šolo, ki je bila pač športna gimnazija, mi je definitivno, sem bil še toliko večji čudak, zaradi tega, ker on je pa nek pospetnež, oziroma vsi mi nekaj treniramo, smo pridni, se tudi jaz sem, ne? Ampak jaz sem zraven še to počel in so se nekako ljudje, so se nekako začeli odtujevati od mene. Ena od stvari, ki me je potem kasneje oblikovala življenje, je to, da sem bil drugačen v srednji šoli kot vsi ostali, ker so pač gledali šport zelo oskogledno, zelo miopično, jaz pa pač zelo široko v svet. Če si predstavljal tistega 14-letnika, ki gre na svojo prvo mladinsko izmenjavo, pa zdaj toliko 20 let približno kasneje. A lahko malo našteješ, kjere title imaš vse? To tudi jaz, ki te še kar dobro poznam, pojma nimam. Kjere funkcije imaš trenutno vse? No, tu se spet malo razlikujem, mali Jan pa veliki Jan. Zdaj zelo nerad govorim o svojih titulah. Takrat sem to rabva za zgodbo. A, za zgodbo rabva. Ja, nič, trenutno sem predsednik Evropske zveze mladinskih kartic, namestnik generalnega sekretarja v okviru Mednarodne zveze za zdravje mladih. Sicer pa sem v zadnjih letih kar precej bil aktiven tudi na drugih področjih, ki so se navezovali tudi na trajnostni razvoj. Trenutno sem tudi direktor Slovenske agencije za mlade, torej SLOM. Delam pa dosti tudi na nekih novih zgodbah, tako da mogoče do konca leta tudi kakšna nova, dajmo reči, usklijeno. To je kar neki funkciji hkrati. Koliko tega je plačanih funkcij, koliko je prostovoljskih, koliko je honorarnih, kako je to razmerje? Imaš presep kakšno razmerje, kaj delaš za denar, kaj delaš za poslanstvo ali pač imaš toliko nekih rezerv, da se na to navziraš ali kako je s tem? Ja, jaz sem zrastel sem v delovski družini, kjer pač nismo imeli toliko, da bi si lahko privoščili velike stvari. Je pa res, da sem z leti se naučil nekega skromnega načina življenja, kljub temu, da morda moja potovanja, to, tudi moj Instagram tega ne kaže, ampak srečo imam, da sem v službi na različnih koncih sveta, kjer si lahko potem tudi privoščim kakšen dopust. Ampak ne, drugače, jaz vedno gledam na to, da je denar je drugotnega ali pa celo tercialnega pomena pri meni. Res pa je, da prazna vreča ne stoji po konci, kar pomeni, da nikoli se nisem spustil v neko novo zgodbo, če nisem imel zagotovljeno dovolj za preživetje. V okviru organizacije, v kateri sem vključen, vedno poskrbim, da imam neko plačo in vsako novo stvar, ki jo zaženem oziroma pomagam zagnati, ne vprašam nikoli za denar. To je eno moj
mogoče celo zaščitni znak, toliko, da namikate kakšenkrat celo partneri mi zamerijo, če ne dam svoje postavke zraven, ampak je res ne dam. No? In tu je pri meni ta zadeva mogoče. Kako to zdaj nisem razumel? Do neke faze zagona nič ne računaš, potem pa začneš, ali kaj? Jaz nikoli ne gledam na to, da je moj cilj, da na koncu nekaj zaslužim iz tega. Ko imam zagotovljeno svojo plačo, ko imam zagotovljeno dovolj za preživetje, je to za me. Kar pomeni, da naprimer, en tak primer povem, zdaj trenutno moja plača je sestavljena iz dveh delov, en del dobivam strani Slovenske agencije za mlade, drugi del dobivam s strani Mednarodne zveze zdravja mladih in to je to. In nobenega drugega ne vprašam za niti dodaten euro. Celo zgodi se kakšen krat, da kakšne projekte dobim, pa mi kdo ponuje, da naj prek SP-ja to zrihtam ali pa kakorkoli drugače, česar se zelo, zelo otepam. Najbolj pomembno pa s tem dajem tudi zgled, tako svojim zaposlenim kot svojim kolegom in partnerjem, da če nekaj narediš dobrega in pač te je ustvarila neka določena organizacija, v kateri si trenutno zaposlen, je prav, da izdaš raje račun recimo iz organizacije, kjer si zaposlen. Tako da to se malo vrača nazaj, mogoče tisto skromnost od začetka, ker spet plačo, ki jo imam, ni zdaj to neka vrhunska, ni neka plača, ki mi bo omogočila, da postanem v enem določenem trenutku, dajmo reči, upokojenc, ne, ker imam dovolj denarja do konca življenja, ampak je pa dovolj, da lahko si privoščim tisto, kar želim, ne želim si pa tiste, česar si pa ne morem privoščiti. Kaj pa ti je pol cilj, ko oziroma če ti ni denar, se pravi, delaš z nekim namenom? Zdaj, kolikor te poznam, ni ego ta namen, ne, ampak so neki cilji po boljšem svetu. Kaj je zate ta boljši svet? Ja, pred leti, pa ne bom skrival, je bil tudi ego. Pa ne bom reči, ne morem reči, da je bil 100% ego. Je bilo tudi to, ne, malo egocentrizem, ampak zanimivo je, ko sem delal kakšne dodatne raziskave, tudi malo osebno spreučeval svojo prek testov, sem gotovo, da sem v bistvu bolj introvertiran kot ekstrovertiran. Tako da, kaj je tisto, kar me drži po konci? No, definitivno je pustiti svet boljši kot take, kot si ga dobil. Jaz vedno temu pravim tudi paid forward, se pravim narediti nekaj dobrega za nekoga in ne pričakovati, da bo on tebi nekaj vrnil, ampak morda bo ta oseba kot zgled nekomu drugemu kakorkoli pomagala. Gre za eno, po mojem mnenju, zelo nalezljivo filozofijo, ki jo lahko kar vsi potrdijo, ki delujejo z mano, ker pač enostavno se ne sekiram ali bom jaz za to kaj dobil. Ne. Legal pa bi, če bi rekel, da tudi moč kot taka ni nekaj, kar mi je tujega, se pravi to, da imaš občutek, da lahko določene stvari tudi s leskom prstov obrneš, pa ne govorim o velikih zadevah, katere sem bil vključen, ampak predvsem take zadeve, ki lahko nekomu izboljšajo življenje ali pa recimo naredijo okolje boljše. Ne. Ampak zdaj si dokaj povedal o tem, kaj tebi pomeni, ne pa na katerih področjih, kaj je tisti boljši svet. Kaj, jaz, kakor te poznam, tvoje teme so mladi, zdravje, zasvojenosti, kako bi ti opredelil ta boljši svet? Jaz bom kar izkoristil priložnost, pa mogoče malo krajšo zgodbico povedal. No? In ena od stvari, ki me tukaj največkrat postavi v pozicijo nekega strateškega premisleka, so dopusti. Ne? In ko imam poleti čas ali pa ko imam enkrat po zimi, ko si vzamem čas, dovolj časa za razmislek, potem vedno poskušam nekako tudi strateško se postaviti v neko ravnotežje. Kdo si v bistvu? Kdo sem in kaj delam predvsem. Neko poslanstvo probam ugotoviti. In ali je to, kar počnem, v skladu s tem, kar želim doseči. To, da sem delal pred leti veliko na področju mladih, me je oblikovalo, zato je, ker sem bil mlad. Ne. To, da sem delal toliko na področju zasvojenosti in zdravja, je bilo bolj kot ne na ključje, ker sem leta 2006 strani kolegice, takratne študentke medicine, zaradi organizacije nekega festivala, ki smo ga prej omenili na obali, dobil pobudo, ali ne bi mi organizirali zabavo brez cigaretnega dima. In od tot iz cigaret v alkohol, iz alkohol še v kaj druzga, pa ne jaz osebno, ampak nasploh na področju, ki sem delal. Rad bi ti sam še to povedal, no, kar je s tem povezano, je, da me je nekako življenje skozi po poti pripeljalo do določenih tem, za katere lahko rečem, da sem neki na pol strokovnjak. V čemu sem pa res strokovnjak, če bi lahko rekel, ali pa mogoče, da sem res, imam neke kompetence in je definitivno prilagodljivost, definitivno, da se hitro učim, to, da znam delati z ljudmi, a pa mogoče, da je moja dobra volja nalezljiva in optimizem. In to je tisto, kar bi rekel, da morda je to danes socialno podjetništvo, morda bo to jutri nekaj druzga. Ne? Kakšne so teme, ki mi bojo naredile svet boljši, da čisto odgovorim to vprašanje? Jaz verjamem, da tem je lahko malo more, ki naredijo svet boljši, a pomembno je pa predvsem, da tiste
teme, ki se jih lotevamo na učinkovit način, ker če ne, potem se skupaj mešanje zraka. Skor prepričan sem, da par poslušalcev zdaj reče, pa kva ta tip zares dela, daj par primerov povej, kaj so vaši projekti. No, tok da... Ok, mislim, zdaj, če pogledamo iz vidika, kaj sem, Slovenske agencije za mlade, katere sem direktor, to je bivši zavod Mobin, recimo ima na čest v Sloveniji evropsko mladinsko kartico, se pravi, ima produkt, ki je praktično vedli ali ne vedli poslušalci nekako oblikoval tudi našo otroštvo, naše najstniške dni. Čas je bilo to Euro 26, ne? Tako je, Euro 26, popust recimo za 30% slovenske železnice. To, ko nikomu to rečeš, pol 800% ljudi ve, kaj to je. In drugim, koliko je zdaj teh kartic medklic? Medklic trenutno v Sloveniji je 135 tisoč, praktično iz 135 tih ne tisočih, ampak 135 smo skočili, 135 tisoč z nekaterimi partnerstvi in povezovanjem. In ti jih ponoč plastificiraš? V bistvu poskušamo čim manj tudi plastificirati, ker to je tisti prinos mogoče k manjšemu ekološkemu odtisu in tako dalje. Ampak to je eden takih projektov, kaj delamo. Delamo recimo na Social Impact Awardu, torej nagradi za socialni vpliv oziroma družbeni vpliv. Kdo se pa to prijavlja? Prijavljajo se mladi med 15 in 30 letom s projekti, ki vidijo, da bi lahko spremenili svet, predvsem pa so socialno-podjetniški projekti oziroma podjetništvo z učinkom, ki pač bojo spremenili svet na bolje. Med drugim postavljamo prvi slovenski Impact Hub v Ljubljani. To, pomeni, to je kot nek coworking z mentorstvi pa takimi rečmi, če si prav predstavljam. Tako, pa akcelerator in inkubator za impact podjetnike. Če v bivši borzi, ne? Tako je. Bivši borzi, tu smo imeli res eno tako srečo in tukaj se kaže tista velika poteznost, o kateri sem prej govoril. Dosti krat jaz najprej skočim, ne? Potem pa pogledam, če je tam, kamer sem skočil, sploh varno. In tukaj smo v enem trenutku se odločili, da mogoče bi pa mi vprašali za kredit, pa to kupili. In se je skazalo, da nijemo za burek, predvsem, ker smo nevladniki, oziroma ker smo socialni podjetniki in nijemo takega bidaja, da bi nam dovolili. Ampak smo imeli srečo, da naslednji v vrsti, ki je hotel to kupiti, je nameraval v tem prostoru pač kot investicijo oddaja. Tako da smo se z njim v bivšem prostoru, v bivših prostorih borze na Slovenski 56 tudi uredili nov plac, se pravi z veliko investicijo strani tega italijanskega lastnika in bomo naslednjih 10 let postavili ta inkubator oziroma akcelerator in coworking, ki je globalno znan, imenovan Impact Hub Ljubljana. Koliko pa je teh Impact Hubov? Trenutno je preko 100 po svetu. Najbolj znani so recimo v Londonu na King's Crossu, v Ženevi, v Los Angelesu, v San Francisco. In vsi so mladim namenjeni? Ne, v bistvu sam Impact Hub je namenjen impact podjetništvom, kot sem prej rekel, podjetnikom. Se pravi, podjetnikom, ki niso nujno socialni podjetniki, se pravi, ne delajo zgolj z namenom neke neprofitnosti in boljšega sveta, ampak delajo strani boljšega sveta, ampak tudi z namenom, da morda kaj zaslužijo. In jaz verjamem, na dolgi rok, če gledamo, da če je kaj, kar bo recimo rešili sistem podnebnih sprememb, kaj bo rešila velike krize, ki jih imamo v svetu, je definitivno to impact oziroma tudi do nekih meri zametkov socialno podjetništvo. A Tesla je impact podjetje? Oni so impact podjetje, pa pustimo, da niso vsem popolni, ampak... Kaj jih opredeljuje, to, da bomo razumeli? Impact podjetje v neki oži definiciji pomeni, da je usmerjeno v dobrobit družbe, v okolja, deluje na trgu, to je zelo pomembno, predvsem pa, da se sproti nenehno izboljšuje in da se ne ustavi pri inovacijah, če ne obstaja v tistem trenutku vse popolno. Recimo tak primer, dosti prijateljev in kolegov in partnerov tudi imam, ki rečejo, kaj bo šlo to delati, ko boš naredil velik ekološki vtis. Primer Elona Muska in Tesla je ta, da se on nikoli ne bi lotil potem električnega avtomobila, ker elektriko, ki jo že enkrat pridobivamo, jo še vedno pridobivamo iz fosilnih goriv. Se pravi, kaj bomo vedno imeli fosilna goriva v naših avtomobilih, tako je pa naredil vsaj korak naprej in je to nek nov začetek za neke nove inovacije. No in ipak podjetništvo je predvsem ta pogum, da najprej skočiš in potem pogledaš, kam gre, seveda do te mere, da preživiš in da pač naslednji se naučiš iz tega nekaj in seveda zadevo izboljšaš. Kartica, nagrada, tale pospeševalnik, kaj bi bili še tako top 5 projekti? En tak dober projekt je, da smo dobili zdaj s strani Svetovnega gospodarskega foruma, torej World Economic Foruma, tudi licenco za Global Shapers Community v Kopru. To so mladi obetavni socialni in impact podjetniki, se pravi, skupno zgradimo okoli tega in okoli svojega brenda, ki ga prav tako razvijamo. Bomo to zdaj morili vse slovensko. To je recimo en tak četrt projekt, se pravi, grejenje skupnosti. Verjamemo v odličnost nevladnega in neprofitnega sektorja, se pravi, da se išče načine,
kako ne capljati na mestu. Oba dva sva bila del mladinskega slovenskega sektorja, pa veva, da se v 20 letih nekaj pride spremenilo in verjamo, da to je malo posledica seveda financiranja, dosti pa tudi posledica tega, da so ljudje se nekako namestili v svojih foteljih in jim je v redu in je udobno. In ker pač noben ne pokaže neke iniciative, se tudi trg kot tak pač ne razvija in konkurence ni in dejansko ostajamo na mestu. Tako da mi verjamemo v razvoj ne samo tega sektora, ampak vseh sektorov, ki smo vključeni in to je nek center odličnosti, ki ga tudi prav tako razvijamo pravkar in registriramo v naslednjih dneh. In vsi ti projekti so, in kar jaz občudujem, so z velik nekimi povezavami, velik nekimi svetovnimi partnerji, deležniki in tok te pa poznam, da vem, da nimaš nekih političnih povezav, ne? Da jih nikoli nisi imel kaj dost. In me zanima, kako človek naredi to, da se tok partnerjev prilep na njega? Jaz mislim, da to, da nimamo političnih povezav, je zavedno. Ko sem bil 14 let star, so me poskušali v lokalnem okolju vključiti v neko strujo. Do te mere, da smo mi kot ekipa mladih se odločili, da želimo spremeniti neke stvari v Izoli, ker sem bil med drugim ustanovili listo. V tistem trenutku, ko smo pa nastopili na volitvah, se je pa eden od če način je bila celo predsednica te liste odloča, da bo eni večji stranki kot predsedstvo nastopila in takrat sem jaz potegnil ročno zavoro in sem rekel, mi se ne gremo tle politikanstva, ne? Mi se gremo tle, če že lokalnega razvoja. Takrat sem jaz razumel, da je to nekaj, kar si ne želim in tudi bil pozoren in moram reči, da ta zgodnja izkušnja mi je pomagala, da v življenju sem bil pozoren, kdaj nekdo nekaj želi v zameno za neko politično uslugo in zato sem se tudi povezoval z ljudmi kot si ti, ki nikoli česa takega ni potreboval oziroma ni iskal. Taki ljudje mi grejo, so mi zelo pri srcu še posebej zato, ker ne gledajo v osnovi kaj in kako, z kje prihajaš, kdo ti je v preteklosti podprl, kakšno lepko imaš, ampak res vidijo tisto dobro namernost, predvsem pa moram reči spet moj nalezljiv optimizem. No in ta optimizem, kakšenkrat mi žena pove, da še dobro, da je ona malo bolj negativna, ker če ne bi imeli doma praktično že zgrajene gradove in kaj še, kar pa sploh nekako ne bi si mogli privoščiti. No. Tako da ja, politična pot me ni nikoli zanimala, pa tudi me ne zanima, čisto iskreno. Čeprav se da tudi veliko dosesti, ali ne? Ja, samo to se razlikuje. Eno je politikanstvo, drugo je pa sprememba določenih stvari, ki so bile tebi pomembne. Meni verjetno namiguješ na spremembo določenih zakonov, pri katerih smo kot zagovorniki zelo močno delovali. No. Ja, tako presenečam je v bistvu, da si tok negativno odnos do politike pokazal, ker vendarle obaveva, da tudi to more biti in da se tudi to da dobro upravljati. Ne? Jaz imam dosti prijateljev, sam si rekel iz tujine, ki so šli na politično pot in kako njih gledajo in kako gledajo naše politike, ki dobro delajo, je 180 stopinj razlike. Kolega iz Turčije želi kandidirati za parlament, bil tudi na Forbes 30 pod 30 in pri njih je to častno delo, cenjeno delo. Pri nas, takoj ko nastopiš v parlament, ti pade za 50% priljubljenost. Ne? In jaz mislim, da to je težava. Ampak veš, kaj sem zdaj povedal? Pa tudi sam tega malo čutim, da v bistvu zaradi sebe ne bi šel v politiko, da verjameš, da se da dobro delati, sam da bi si zapacal prihodnost. Toliko se poznava, da veš, da sem oseba, kateremu je pomembno mnenje drugih. Tako da en namen, en razlog za to je tudi to, ja, da bi se nekako zapacal prihodnost. Drug razlog je pa to, da trenutno ne vidim dovolj dobre sredine ljudi, ki so lahko mi dovolj dober vzor ali pa dovolj dobri zavezniki, da bi lahko velike stvari spremenili. To ne pomeni, da bom gradil svojo stranko in to ne pomeni, da bom okoli sebe ljudi spremenil v enem določenem trenutku v političen inštrument, ampak moram pa povedati, da še tistih nekaj dobrih ljudi, ki gre v politiko, so na žalost mi dokazali, pa ne vsi, postajajo svetle izjeme, ampak so mi na žalost dokazali, da kar hitro zgubijo ideale, pa vrednote, ko je potrebno v ene določeni stvari malo bolj pragmatično ali pa moralno fleksibilno odločati. A sem te prav razumel, da se v bistvu za tvojo strukturo osebnosti več dobrega za boljši svet naredi z pozicije druge vrste, torej civilne družbe, kot pa politike. Pri čemer je seveda spet beseda civilna družba v Sloveniji zlorabljena in enačena s protest. Ja, no, sem ta del, zato dajmo reči, da tudi beseda nevladnik in neprofitna organizacija je postala tudi bogokletna, ne, ampak
oba sva nevladnika in oba delujeva neprofitno. Civilno družbeno trenutno, v tem trenutku verjamem, da sama civilno družbeno organiziranost lahko pripelje ali pa spodbudi določene spremembe, ki se seveda na koncu smo v demokraciji odločili tudi v parlamentu. In dokazali smo z zakonom o omejevanju uporabe tobačnih izdelkov ali pa s katerim drugim zakonom, na katerega smo zelo aktivno zagovarjali, ne, ampak resno, dajmo reči, resno, odgovorno zagovarjali in se nismo šli nekih nizkih brc, ne, smo dokazali, da se da z nekim političnim strukturiranim dialogom narediti veliko. Zato jaz verjamem, ja, trenutno verjamem, da se da tako največ narediti. Vprašanje, kaj bo čez 10 let, mogoče bomo pa prišli do točke, da bo srenja v našem parlamentu, pa tudi na lokalni ravni, dosti bolj kultivirana in z tega vidika bomo velike druge priložnosti. Kje pa vidiš žare kupanja za to, Aga? Ja, jaz mislim, še vedno največji žare kupanja vidim v mednarodnih povezovanjih, tudi s tem, da nam nekdo kaže ogledalo, da nam pove, v čemu mogoče nazadujemo v primerjavi z ostalimi, v čemu smo boljši kot drugi. Predvsem pa en tak fenomen v Sloveniji je zelo zanimiv. No? Ti lahko eni stvari 10 let govoriš in ta isto stvar pride nek mednarodni strokovnjak in za eno tiskovno konferenco pove isto in Se spremeni javno mnenje. Tako da jaz mislim, da ko bomo mi sprejeli, da imamo tudi pri nas zelo dobre strokovnjake oziroma da imamo ljudi, ki nam pametne stvari znajo povedati, brez da kličemo pomoči s kjerkoli, mislim, da bo tudi stvar šla na boljše in da bomo ugotovili, da tudi vzgajanje voditeljev, investicija v nek altruizem pri nas bo tudi naš svet naredilo boljši, takrat sem prepričan, da ne bo težav. Ne. Tale zgodba o tobaku, ki si jo omenil, človek, ki si res prizadeva zato, ker verjame v določeno stvar za spremembo nekega zakona, nasprot njega pa tobačna industrija, ki je zelo močna. Koliko to košta? Koliko časa, daj, če lahko skozi zgodbo, no? Kdaj je to bilo, koliko časa vse skupaj traja, taka kampanja, kaj ti pusti kot posledice, kje so pasti, da padaš? Jaz mislim, da dejansko zagovorništvo se nikoli ne konča. Zdaj, če pogledamo prva 4 leta in prvi zakon o omejevanju uporabe tobačnih izdelkov iz leta 2007 in naslednjih 10 let, ko smo prišli do drugega takega bolj celostnega zakona 2017. Ti si bil pri obeh zelo intenzivno. Zelo zraven, intenzivno, s tem, da pri prvem nisem imel pojma, kaj delam. No? Koliko si bil star takrat? Ja, pri prvem, ko sem začel to delati, sem bil lih polnoleten, malo več kot polnoleten. Drugič sem pa že, te iste stvari, ki sem jih takrat govoril in če se navežem na anekdoto začetka, pač so me ljudje začeli poslušati. No. Ko sem bral media clipping iz leta 2007 in zdaj, vidim, da že itak nasploh dojemanje o tobaku se je kar precej spremenilo. Dobro, to je lahko zgodba na karkoli, ni nujno na tobak. Že pogledamo iz vidika pogleda na vegetarijanstvo v Sloveniji. Ne? Pred 10 leti se je odsvetovalo nosečnicam, da so vegetarijanke. Zdaj pač dejansko noben se ne pritožuje na tem, kveče mu reče, da če si slučajno vegan, jej dodatne vitamine. Ne? Isto velja za kakšno drugo stvar. Podcasti 5 let nazaj niso bili nič. Ne? Pri nas je zdaj pravi boom s podcasti. To je tudi za moje občinstvo, se mi zdi, veš, da določene stvari, tudi povezane z versko svobodo, pa s takimi stvarmi, se kar obupa. Ne? Ampak obstaja pot 15-20 letnega garanja, da se neko stališče, da se neko javno mnenje obrne, ampak se ga noben ne loti. Zdaj, če sistemsko se tega lotiš... Recimo, evo, kaj je tak primer? Zasebno šolstvo. Ne? Ja. Slovenija je dežela z najmanjšim deležem zasebnega šolstva v EU, mislim, da... Pa vse en tak problem, pa to, pa jaz, ko imam svoje otroke, vidim, koliko je ta svoboda staršev, da dajemo, da sami vplivamo na izobraževalni sistem, tudi pomembno, ne, za prihodnost naše države. Ja, sej, kaj sem hotel na to se navezati, je to, da ni nujno, da sistemsko in sistematično 10-15 let nekaj počneš, da se bo to zgodilo. Važno je, da si tam. Važno je, da si dosleden se sporočili, važno je, da pri določenih stvareh ne odstopaš. Ne? Potem pa sigurno pride notri nek pragmatizem. Ne? A veš, mi pa naredimo tiskovko, pa rečemo mater ni rat ali pa pustimo za 5 let. Ja, moram reči, da sicer zagovorniške organizacije ustrajajo tudi po 20 in 25, primer Humanitera, kar jo poznam, pa sem na srednji že 20 let, govori proti jedrski elektrarni Krško. Ne? Še vedno govori in še vedno znova se odločamo, ali bomo drugi blok zgradili. Jaz mislim, da kažega dobi človek občutek, da torej to vse neučinkovito, kar pa ne drži. Ne? Jaz mislim, da je biti prisoten in biti nek glas skupnosti in glas razuma je zelo pomembno. Ne? Je pa jaz
podčrtano, ne, zelo civilizirano pomembno, ker sicer zgubiš vso legitimnost. In moram, ne bom namenoma uporabil nobenega imena, nobene organizacije ali pa kakšnega gibanja, ampak pred leti se je zgodilo, ne, da je ena samonikla skupnost, celo mladih, če se ne motim, zakorakala v parlament na sestanek, legitimen sestanek, dogovorjen s parlamentarci, na poslansko skupino in anekdotično pravim, ker je vse prek telefončkov, ne, ampak sicer zgubili so verodostojnost tisti trenutek, ko so stopili v prostor in rekli parlamentarcem, da so krvateri, ne, če so oni slučajno kaj več kot mi, ki lahko prijemo v kratkih hlačah. Ne. In hkrati obratno, ne, nekomu je tukaj podpisanemu, torej meni se je zgodilo, da sem šel na sestanek na tržni inšpektorat, pa mi je takratna direktorica tržnega inšpektorata rekla, vidiš, v Bermudah se hodi na sestanke. Tako da jaz mislim, da neke mere je treba sprejeti tudi, iz katerega okolja ljudje prihajajo in nič ni narobe, če je nekdo kravatar, nič ni narobe, če je nekdo tudi v Bermudah, ne, res da ne kaže nek spoštovanje za trenutne kulturne norme, ampak človek se vpraša, ne, kaj pa je trenutno norma, ne, kaj je tisto, kar je normalno in če se vrne na tvoj del, kar se tiče spreminjanja nekega stanja, ki traje 10-15 let, je zelo pomembno, da se zavedamo, kaj je normalnost v določenem trenutku in trenutna normalnost je, ne, recimo, da v Sloveniji vsaj, da se zasebne šole ne financira ali pa da se otroke ne da v zasebne šole. Čez 10 let morda se bo pa pokazalo, da je nekdo, ki je vztrajal in bil prisoten in vedno znova povedal, da bo morda to postala realnost in takrat bomo se gledali nazaj in bomo rekli, 20 let smo zamudili, ampak smo vsaj dosegli to. No, ampak kakšni so stroški tega, da toliko let to delaš, da imaš toliko industrije proti seb, aj kdaj bolel, pa kako je bolel, kakšna zgodba? Iz vidika financ jih pač dejansko ni, ker... Samo prostovoljstvo oziroma vključevanje v stvari, ki jih počneš z guštom, no, bi rekli mi primorci oziroma z veseljem, ne gledaš skozi prizmo denarja. Predvsem, če imaš zagotovljeno neke financiranje druge, ki pač ti omogoča neko varno preživljanje prostega časa. Strošek pa je, ja, tudi na nivoju duševnega zdravja, moramo reči, predvsem z vidika samega izgorevanja, je dosti krat, dajmo reči, balance na drugi strani, ko ti nekdo sporoči, da si dobro delal ali pa se dobiš z nekom, ki je zelo pomemben, pa te posluša, kar si povedal. Moram preči, da mi ni bilo enostavno, tudi kdaj pa kdaj sem imel sam težave z razbitimi šipami na avtomobilu ali pa z kakšne anonimko ali pa več anonimkami. Definitivno se s tem soočaš? Definitivno tobačna industrija ni enostavna industrija. Kako se soočam s tem? Ja, z družino, predvsem z družino in razumevanjem, da vse te zgodbi, to, kar delaš, bo naredilo spremembo na srednji dolgi rok. In nekomu, test tako pravim, ne? To je test lajanja. Ne? Če noben ne laja in če se nič ne zgodi, pomeni, da nisi stopil dovolj močno nekomu na rep. Ne? In v tem primeru je lajala industrija. Pa ne samo, pa ni nujno, lahko da komu delam krivico trenutno, ampak ne samo z razbitimi šipami, anonimkami in podobnimi zgodbami, ampak tudi s tem, da so v medijih svoje najmočnejše topove uporabili proti enem malemu združenju oziroma enem malemu posamezniku, katerega je vodil, ti da vedeti, da očitno delaš nekaj prav. Tako, ko te poslušam, sej so velike stvari, ampak fokus mi malo manjka. Ne? Moje prepričanje je namreč, da več, ko si daš v življenju fokusa, bolj uspešen si lahko, ne? Ja, sam fokus pride s časoma. Zdaj, jaz pravim, da so časi, ko je potrebno z vsemi topovi iti v akcijo in so časi, ko se treba skriti malo bunker, pa mogoče se staviti nazaj igralno ploščo in pogledati, ali smo postavili figurice na pravo mesto. Ne? Mogoče celo en tak dober primer je primerjava razliko med voditeljem pa med menedžerjem. Ne? In sam se vidim kot voditelja bolj kot menedžerja. Ne? In to je, da splezam, kdaj pa kdaj na vrh najviše palme v džungli in rečem, smo šli v napačno džunglo rezati, ne? Ali pa ugotavljam, da mi ta fokus daje predvsem ekipa okoli mene. Dosti krat samo poslanstvo si ga predstavljam tudi kot nek tunel, veš, da je luč v tisti smeri, ne? Ampak v enem trenutku hitro se vprašaš, ali jaz ne hodim mogoče preveč po robu, ne? In poslanstvo je tista ograja, katera se lahko primeš. Ne? In ta ograja so v mojem primeru moji sodelavci in tudi moji kolegi, ki delamo skupaj. In vedno poskrbim, da kol sebe imam ljudi, ki mislijo isto kot jaz. Da, če kdaj slučajno iztrčim,
ne, da mi tudi povejo, tudi z vidika fokusa, da mi tudi povejo in rečejo, Jan, ali smo sigurni, da bomo to delali, ali sigurni, da bi tisto bačno industrijo sodeloval, vem, da rabiš nara, ne, ampak gledam to celo življenje proti njim govoril, hvala Bogu se to še ni zgodilo, da bi rabo ravno tobačna industrija denar pobirati, ampak se smo že razmišljali, da bi morda s kjero drugo industrijo, pa ne alkoholno, ampak s kakšno fosilno, pa kaj tazga, sodelovali, da jim pomagamo. Ne. A sem te prav razumel, da ni tako, da bi imel neke teme v fokusu, tako kaj jaz recimo ne vem, jaz skozi bolj čutim, da je moj fokus formacija nekih voditeljev za družbo. Ne. Da pri tep ljudje, okrog katerih si določajo te teme. In če boš šel pač med druge ljudi, boš pač imel drugo temo in ti je to čist kul. Izbiram se tudi ljudi, s katerimi delam. Ampak ne prepuščam se toliko, da bi me peljalo, kamor pač reka pravi, ampak definitivno skrbim, da sem jaz tisti krmar ali pa mogoče celo oseba, ki zavesli, mogoče zamahne. Tvoj največji uspeh skozi moje oči bil si v veliko organizacijah, ampak zame tvoj največji uspeh je prva, ta mladinsko združenje brez izgovora in sicer zakaj? Mnogi smo ustanovili neke organizacije, socialna akademija organizacija, mnoge so organizacije, ampak v zadnjih 30 letih samostojno Slovenija je samo ena mladinska organizacija dosegla status nacionalne mladinske organizacije na novo, da je bila iz nule ustanovljena. Ne? In to je bila samo tvoja. Se pravi, to pomeni narediti lokalne enote po celi Sloveniji, oziroma po velikem delu Slovenije, in da te enote avtonomno delujejo, da se med seboj povezujejo in imajo neko željo. Ne? V Sloveniji imamo skaute, tabornike, podeželsko mladino, mlade planince, politične podmladke in tako naprej, ne? Ti si pa čist iz nule, brez vsake infrastrukture, uspel to narediti. Kako zdaj gledaš na to nazaj? Prvo, tu se moram skakor zahvaliti tebi pa Pugiju, ne, Tadeju Puglju, ki je takrat pomagal tudi postaviti naš prvi kompetenčni model pri brez izgovora. Ne. Ampak, jaz nisem štartal organizacije z namenom, da bomo postali nacionalka ali pa da bomo postali in ostali. S časoma se je videlo, seveda na začetku skozi prijateljstva, tudi skozi neko aktivistično delo, ki pač, ne, beseda aktivistično je tudi poslala že bogokletna dan danes, ampak takratno aktivistično delo, kakor smo ga mi razumeli, smo prišli do točke, da smo ugotovili, da ima priložnost, ima potencijale dodatnega razvoja, dobivati sredstva na razpisih, predvsem pa multipliciranja na različnih lokalnih nivojih. Jaz, ko sem to zadevo razvijal, me je gnala predvsem želja smiselne participacije mladih, predvsem pa demokratičnosti. In jaz mislim, da je nisem takrat našel, ali pa vse, kar sem jo našel v okviru ostalih organizacij, je bilo malo preveč nelepkano. Ne? Ni nujno politično, do neke mere morda ideološko, ampak še vedno sem rekel, na tak način, kot si mi to želimo, pa pač noben ni počel. Tudi sam nisem imel nobenega ozadja iz takega ali drugačnega gibanja, da bi me to prepričalo, ampak rekel sem, ok, na trajnostnem razvoju pa pač dejansko res eksplicitno ne počne nihče nič. Ampak kako ob tebi rastejo voditelji? Kaj si jim dajo, s čim si jih hranil? Jaz mislim, da največja in najbolj pomembna zadeva je to, da nimam sistema, kako ljudi učiti. Ne. Ljudje so z mano in se naučijo. Tako bom rekel, po moje vzor tisto, ki naredi veliko razliko, seveda sem se s časoma, sem gotovo, da treba imeti neke modele in da kompetenčne modele razvijati in tako dalje, ampak jaz čutim, da ko imam okoli sebe ljudi, ki hočejo dobro, razmišljajo podobno, ki imajo veščine, ki jih je lahko še razvijajo oziroma čutijo neko potrebo po dodatnem razvoju, taki ljudje je potrebno v tem enem trenutku dati med morske pse, naj se naučijo plavati. In kje boš to bolj primerno izpostavil kot v organizaciji, ki je na isti način zrasla. In Slovenija, po mojem mnenju, je unikatna v evropskem prostoru, ker je dovolj majhna, da z dovolj veliko željo in nekimi osnovnimi veščinami lahko nekaj učinkovitega, uspešnega narediš. In pač mislim, da ta sistem smo shekali, razumemo, ki je v enem določenem trenutku rabi nekdo realnem izkušnjo v realnem sektorju in če so zraven še mene, ker pač na nek svoj način delam stvari, predvsem pa sem, kot rečeno, večni optimist, pa imam neke določene vrednote, jaz mislim, da ljudje po naravi postanejo boljši voditelji, pa sploh postanejo voditelji, če prej niso bili. Jaz sem nekako slišal dve stvari. Eno je zgled pa lastno navdušenje, drugo je bilo pa to zaupanje, ki se kaže v tem, da ljudi vržeš v konkretno nalogo oziroma medmorske pse, si rekel.
Tako, ja, in tu je moj perfekcionizem igral v preteklosti veliko vlogo, ker sem tudi sam zbolel, ampak moral sem spremeniti način življenja. Preveč sem se podrobnosti spuščal, preveč sem hotel biti povsod zraven, tudi stvari, ki sem dal od sebe, dejansko nisem dal od sebe. Control freak. Control freak bi lahko temu se reklo, res je. In sem pač v enem določen trenutku gotovo, da je ta pragmatizem je ključ do vsega skupaj. Ne rabi vse biti popolno, je pa pomembno, da se držimo nekih osnovnih dogovorov. Še vedno se lahko v tistem trenutku, ko se nekaj zgreši, v naslednje izboljša. No? Tako da tukaj jaz mislim, da je to ena ključna stvar, ki me je pripeljala do tega, da se ne spuščam več toliko v vse podrobnosti, ampak poskušam po tej poti, v kateri hodim, nalesti čim večje število ljudi, da bojo res videli v nekem odgovornem voditeljstvu svojo karierno odločitev. No? Če zdaj le naj posluša recimo ena oseba, ki sicer poleg službe, morda družine, dela kakšen hobi, ampak ni čist zadovoljna s tem, kaj zapušča svetu. Ne? Sej rečemo vsi, ne? Ej, pa družina, pa to, ampak čutijo, kakšni ljudje čutijo, da čist v polnosti pa svojih potencialov ne izkoriščajo. Ne? Ampak po drugi strani pa čutijo, da pa ne bi šli pa preveč iz tone odobja, ker so že zdaj na meji. Ne? Kaj misliš, kaj bi bil korak za to svoje nezadovoljstvo? Rahlo, ne? Rahlo pekoče nezadovoljstvo samim seboj presešt. Jaz mislim, da vsaka oseba skozi celoten življenjski cikel je fajn, da se znova in znova in ponovno znova izobražuje in usposablja. Pa naj bojo to neke čisto življenjske veščine ali pa, da ima reči, socialne veščine, ki jih, ker jih posameznik potrebuje, ali pa mogoče nov jezik, ali pa morda na kakšen način narediti trajnostni vrtiček. Ne? To je ena od stvari. Sigurno, da prvi korak je, da poiščeš nekaj, kar te bo zadržalo. Zdaj, kar se zgodi dosti krat in mislim, da velika podjetja na tak način zelo služijo to, da ljudje impulzivno se odločijo pa plačijo neko članarino v, ne vem, v naslednji učilnici, pa potem gre oseba enkrat pa dvakrat v celem letu gor. Ne? Ampak nekaj takega, kar te bo pripeljalo, da narediš ta korak naprej, da greš, da nekoga spoznaš, vem, da je v COVID časih to malo težje, ampak morda, da greš v lokalno krajevno skupnost ali pa v cerkev ali pa sicer v neko lokalno združenje, v kjerkoli je obstaja možnost, da si aktiven. Pa naj bo to Karitas, naj bo to Rdeči križ, naj bo to taborniki skauti ali pa morda brez izgovora. Ti izobraževanje pa biti aktiven enačaš, če te prav razumem, ali vsem? Ne enačim, ampak biti aktiven se po mojem mnenju začne s tem, da narediš prvi korak in da se zavedno odločiš, kaj je tisto, kar te bo zadržalo v okviru nekega usposabljanja ali v okviru te aktivnosti. Spravi, ta prva zadeva glede učenja je bil primer, stopi ven, pridi v družbo, v tisti družbi boš gotovo, da so tebi podobno misleči ljudje in da se želijo tako kot ti učiti in mogoče boste pa šli skupaj na kavo, morda boste skupaj nek projekt naredili, odvisno v kakšno sredino se podaš. Ampak ja, druga zadeva, ki si jo dobro načel, je predvsem to biti aktiven, nekaj dati nazaj svetu, nekaj pripraviti, nekaj spremeniti. Male stvari so pomembne, ne? Da narediš nekaj za nekoga, ker ta oseba bo čutila, da je potem lahko nekomu drugemu to da. Jaz se še živo spomnim, ko sem enkrat se vračal, ko sem živel še na Trnovem v Ljubljani, iz neke zabave, ker sem tako drugače nisem odnare dovolj do to, da bi žural, ampak sem uspel nekako in sem bil res lačen. In sem prišel na stojnico, pa en gospod je rekel, no, zdaj bom pa jaz tebi plačal eno pleskavico, ne, ker ko sem jaz bil takšen kot ti, ne, mi je en drug gospod meni tudi plačal pleskavico. In ne vem, čutil je, da nima denarja, ne vem, ko je čutil, da tistem trenutku si bil lačen, ampak ne moram reči, da mi ni pustilo vtisa. In še zdaj se spomnim, kako je nekdo mi to naredil in to tudi vplivalo kasneje na mene, da sem rekel, gledaj, tu jaz kakšenkrat komu, pa ne samo plačal, ampak predvsem mu pomagal nekaj nesebično. No? Spravi, pomembno je, da se potem gre tudi v neko zgodbo, kjer lahko na svoj način vrneš skupnosti, vrneš svojemu lokalnemu okolju ali pa morda svojim otrokom, morda svojim zanamcem na kakšen večji način. No? Tako da jaz mislim, da ni nič narobe, če si priznamo, da v enem trenutku nismo aktivni, nič narobe, če priznamo, da morda zadnjih 10 let kakšna stvar bi lahko še usporedno za našo dobrobit človeštva ali pa živali naredili,
ampak nikoli ni prepozno. Ne? Vedno se da kaj narediti. No? In jaz mislim, da že to, da podpreš morda kakšno lokalno organizacijo, kot je primer Socialna akademija, ki dela podobne projekte, ki bi lahko spremenili svet, ali pa se vključiš v tako organizacijo, ti bo dalo dosti tega zadoščenja in občutka, da je tvoje življenje res še nekaj več kot zgolj to, da svoji družini pa sebi pomagaš, kar je že tako drugače ogromno. No? Zdaj tudi pričakujete z ženo Nino prvega otroka, znaš kaj, ok, A, pod vprašanje, kakšno čustvo so ob tem, B, imaš kakšen občutek, kako bo to spremenil tvojo aktivnost in tvoje fokuse? Jaz se tega zelo veselim in oba se zavedava, da bo to spremenilo na en način življenja. Kot sem rekel že prej, v življenju sem veliko potoval, mislim, da že skoraj pri 100 državah. To sem glih hotel reči za poslušalce. Ta tip pred korono je bil, ne vem, 3/4 časa v tujini in nikjer dlje kot 14 dni. Res je. 250 dni je eno leto sem bil od doma, pa sem že bil z Nino. Tako bom rekel, ta stvar se je takrat kar stopnjevala in sem gotovo, da pač določene zadeve pač enostavno ne rabim biti v tujini, ne, in so lahko, je lahko kdo drug, tudi le pomaga, da imam kolege in sodelavce, ki lahko grejo na mesto mene. Zdaj pač no, ko se bo otrok rodil, pa verjamem, da bom res tiste najbolj nujne zadeve, ko bom moral fizično biti, bom zraven, sicer pa mislim, da je COVID dokazal, da lahko veliko števili naredimo tudi prek Zoom ali pa katerega koli drugega spletnega videoklica. Predvsem, ko se bo spremenilo, če gre vse po sreči, se bova z ženo preselila na slovensko obalo. Tega se zelo veselim. Pri meni se stvari dogajajo v ciklih in eno teh 7-letnih ciklov se ravno kar zaključuje in to nekako se upada z rojstvom najenega prvega otroka. Nekako se veselim, da bomo mogoče malo več dajo tudi lokalni skupnosti na obali, ki moram reči, da je sigurno malo bolj razvojno gledano od zadaj za Ljubljansko regijo. Tako da morda bom pa tudi tam uspel kakšne nove strukture vzpostaviti in pomagati lokalnim podjetnikom, pa lokalnim civilno-družbeno organiziranim posameznikom, ali pa takim, ki si želijo narediti spremembo. Tako da, tako gledam, da se bi spremenilo, mogoče pa je vredno tudi spostaviti, da si želim, ne samo mogoče, sigurno si želim biti dober oče, želim biti zraven pri vseh resnih dneh, po vseh možnih obletnicah svojih otrok. Pa moraš pa poslušati podcast od Francije Bačarja, ful je navdihujoč v zvezi s tem. Se Francija poznaš, ne? Ja, seveda Francija poznam, ja, super, ja, glavnem, iz tega vidika si bom zapisal, evo, v glavnem, kar želim povedati, je samo to, da si želim res, da bom oče, ampak istočasno, da bo skupaj žena, ker moja žena je tudi zelo aktivna v nevladnem sektorju, da bova še naprej lahko delala svet boljši. Kjere potrebe si v resnici zadovoljoval s temi, to te še nisem prašal, s temi potovanji in kako so te potrebe zbledele zdaj skozi čas, a sam s COVID-om ali bi drugač tudi? Sodelovcem zelo rad povem, ne. Mi smo prej živeli, imeli smo pisarno na Gregorčevi v Ljubljani. In lani avgusta smo spakirali iz te lokacije in dali vse skupaj v škatle in zdaj poleti, ko smo se preselili na Slovensko 56 v Ljubljani, smo te škatle odpakirali. Ne? In zdaj, ko pogledam čisto metaforično gledano, sem jaz takrat zapakiral preteklost in zdaj odpakiral prihodnost. In dosti enih stvari, ki sem jih odprl po enem letu, sem gotovo, da jih ne rabim več. Ne? Tako da vsakem priporočam, da se kdaj Zazipa, tako da v škatle določene stvari pisarni ali pa sicer doma, nekaj časa mine in potem jih spet odpre. Tako da ja, v bistvu, kaj sem zadovoljival? Zadovoljival sem predvsem veliko potrebo poimeti stvari, ki jih nisem imel, ko sem bil otrok. Starša oba sta delala, ampak zaslužili smo ravno dovolj, da sem bil v krožke vključen, pa da smo šli enkrat v toplice poleti, kar je bilo vse, kar sem potreboval, samo da smo si nejasnem, ampak dosti krat je ta fenomen, da ko nekaj nimaš, potem, ko imaš svoj denar, si želiš vse imeti. Jaz nisem rabil imeti oblek, nisem rabil imeti avtomobilov, nisem rabil imeti nekih dragih drugih stvari, ampak želel sem pa svet videti. In vsaka priložnost, ko je bila za potovati, sem potoval. A to je bilo že od otroštva v tebi, ta svet videti? Jaz mislim, da ja. Moj oče je pomorščak, in je... Tega pa tudi nisem vedel. Ja, pri mojem prvem letu se je odločil, da bo
da bo pustil barko, ne, in da bo, da bo delal. Isti si ti zdaj. Ja. Tako da jaz mislim, da je, videl še dobro si mi to omenil, sploh nisem tega povezal. Na to je pa referenca od Uroša Kuzma na podcast. No, super, to so, to so taki, to so taki linki, ki jih dodaš zraven, lahko klikneš tukaj, pa te poveže na drug podcast. Ja. Videl, si se kar naučil delati podcaste in povezovati na svoje osebine. Ampak ja, jaz mislim, da je to, jaz sem dosegel kar veliko iz vidika potovanj. Več sem videl, kot, kot sem naredil v tujini, če sem iskren. Za zadnje leta pa več naredim v tujini, kot vidim. Tako da, če slučajno ne gre žena moja z mano, jaz ostanem v hotelu. Pa si zdaj ekološki vtis vseen mal bolj kritičen do sebe. Ja, ni to se... Kar si zapustil. Ja, zdaj, če gledam malo nazaj, zanj sem ravno en dober... A veš, kaj ponavati je argument ta, ne, lej, potujem, ampak ker si prizadevam za trajnostne teme, je, mislim, da je večji plus kot minus s tole mojo letalsko karto, ne? Ja. Kako pa zdaj gledaš? Zadnje štiri leta verjetno je bil večji plus kot minus, pred tem pa ne. Mhm. Sicer bil na vseh možnih zadevah, kjer sem dobil plačane karte in sem imel relativno malo stroško s tem, ampak sem večinoma potoval z namenom potovanj. Ravno sem izpolnjeval ta ekološki odtis kalkulator, mislim, da so ta spletna stran odtis.si, ker lahko pogledate in še vedno, sicer sem vnesel podatki izpred COVID-a, ampak sem, če bi živeli vsi tako, kot jaz, bi mogel 7 planetov Zemlja imeti. Največ je seveda temu doprinesel potovanje z letalom. Tako da, tukaj sem vedno, sem rekel za naprej, ne, tudi ta ob preporodu potovanja z vlakom po Evropi, sem rekel, da morda v prihodnje imam šel pa z vlakom. Ne. In tudi to sem dal nekako na vago in ugotovil, da mi je pomembneje, da spim doma, kakšno noč več, kot to, da potem 3-4 dni porabim za nekaj, kar bi sicer lahko v enem dnevu bil nazaj. Tako da, ampak še vedno postavim pa prvo vprašanje si, ali je pomembno, da tam potujem, ali lahko to naredimo v okviru nekega Zoom klica ali še bolje, ali lahko prek e-maila to zrihtamo. No. Ampak veš, kaj se mi zdaj utrnil, to, kar si rekel, prve zadnje 4 leta ne, prej pa ja, ne, tako kot ena odraslost, ne, pa tudi se upada, ne, približen s tvojimi 30 leti, ne, kaj je v Sloveniji meja za mladost zakonska, ne. Mladostnik pač je kavboj in gre in, ne, ko pa odraseš, pa tudi svetopisanski citat je, ne, potem te pa drugi opasajo, ne, več sam, ne, se pravi, počas postaneš malo bolj po svoje prostovoljno uklenjen v gradnjo boljšega sveta, ne. Jaz sicer to mogoče razložim, kdaj skozi čisto drugo prispodobo, ampak zelo podobno. Možgani se razvijajo najbolj do enega 25-26. Leta in rastejo vedno od odzade proti naprej, se pravi zadnji se razvija ta prefrontalni korteks, torej oddelek za pametno odločitve v življenju. No? In če se vrne na področje zdravja in pitja alkohola, na primer, mladi največ alkohola popijajo ravno do 25. leta starosti, dokler se ta oddelek za razum od spredaj razvije. Če ga niso zakrnili stok alkohola. Tako, ja, če se niso določene možganske celice ne razvile, ampak no, kar želim povedati je ta, da dosti enih stvari počnemo tudi do nekega 30. leta. Zdaj tudi Lancet je postregel z ugotovitvami, da zdaj odraščanje oziroma adolescence ni več do 19. leta, ampak celo do 25. leta, država celo 19. leta in ta sinonim oziroma prispodoba tudi tega kavboja je realna tudi iz vidika nekega neke fiziologije in sicer razvoja človeškega telesa. Tako da ja, jaz sem vesel, da nisem preveliki bedari delal, ko sem odraščal. Največja moja bedarija je bila res ta, da sem toliko potoval in da tudi mogoče je stalo kakšnega odnosa, predvsem odnosa z nekaterimi prijatelji. Primer, čist primer, na svojo poroko najboljše prijateljice ni bilo moje, ne, zaradi tega, ker na njeno nisem prišel, ampak ker nisem bil povabljen, ker nisem prišel na nek rojstni dan 30-letnico, ne, ampak ni to neka taka stvar, katera je nepopravljiva. Jaz verjamem, da življenje nam daje druge priložnosti in bo že nastopil čas, seveda, če bomo spodbudili toliko boljše, da bomo lahko to popravili. Ne. In ja, te odnosi tudi za ceno kakšnega rojstnega dneva staršev, brata, nonotov, pokojnih sorodnikov mi je žal, ampak mi je definitivno dalo sporočilo za naprej, da tega ne želim z svojo najožjo družino v prihodnosti več početno. Ti zdaj, ko si tako dobro govoril o mladostniških zablodah, pa tudi fizioloških danostih mladih pri razvoju možganov, kaj ti vidiš kot
največje izzive mladih, razvoja mladih v današnjem času. Ne toliko zelo dajte mladi se v roke vzeti, ampak čist sistemsko gledano, kje imajo najtežjo pot. Najtežja pot je po mojem mnenju v samem sistemu, v katerem odraščajo, v občutku, da so osamljeni, kar je pa tudi ne nazadnje posledica tega, da se, ok, pustimo COVID, če pozajmo COVID zadnje leto in pol, ampak da je posledica tega, da se vse več stvari gamificira, vse več stvari je v ekranu, tle je ena dobra serija, sami jo vredno tudi poslušalci gledajo in to je recimo Black Mirror, ne? In to je prav serija, ki kaže vse zablode oziroma kako naša tehnologija v neki zgodnji bližnji prihodnosti lahko negativno pliva na nas oziroma nam skoče sporoči, da ta črno zrcalo je praktično naš ekran in da že ves ta čas lahko te stvari počnemo, pa spod se ne zavedamo, počnemo jih narobe. Ampak ja, jaz mislim, da to je eno takih stvari že od malega, da se otrokom potisne iPad ali pa pametni telefon ali pa televizijo v roke, zato da pač dajo mir, da ne jokajo. Da dobijo digitalen feedback namesto analognega. Ne? Tako, to je ena takih stvari. Predvsem pa jaz mislim, da prepričanje, da je Slovenija slaba. Jaz vidim Slovenijo, pa videl sem res skoraj 100 držav. Slovenija je po moji oceni najboljša, pa druga najboljša država na svetu za odraščanje, za razvoj svojega otroka. Pustimo spet mass media in vse, kar zraven pride, če se uspeš iz teh stvari izklopiti, imamo dobre plače, imamo dobro okolje, imamo čisto pitno vodo, ni vojn, premajhni smo, da bi kogakoli zanimali. Še vedno imamo priložnost za uspet. Ne? Prva je pa recimo po mojih ocenah, ali pa prva ali pa druga je Kosta Rika, ki tudi so, ne vem, že več kot 50 let nazaj prepovedali recimo vojsko, ne? Ukinili vojsko, ali pa imajo trajnostne standarde vrhunske. Ne? Slovenija je lahko naj se bolj kot po Švici zgleduje, recimo po Kostariki, po mojem mnenju. Ampak, da se vrnem nazaj na to, mladi imajo preveč občutek, da je zunaj pa perfektno. Ne? Če res ne greš na nek čist drug del sveta, pa tudi to nisem prepričan. Mogoče Nova Zelandija, ali pa res Kostarika. Ne? Boš dosegel iste stvari in isto se bo dogajalo, iste krivice se bo dogajale, isto bomo imeli občutek, da nas ljudje ne poslušajo in še vedno bo ista težava iz otroštva, ki bo rasla in to je, da se počutiš osamljen. In tretja zadeva, se upravičujem, mogoče, da sem dolg s tem odgovorom, ampak najbolj pomembna po moje v tej zgodbi je to, da se mladim ne da priložnost in mlade se jih poskuša vse več, sicer to ni empirično, ampak po mojem občutku, vse več peljati življenje, skozi življenje z rokico, ne, tu moraš to narediti, to moraš to narediti, tako, ne, če ne sem pa tukaj, pa mi pridih meni. Jaz kažem krat verjame, da je potrebno tudi past, pa si poškodovati kolena, tako kot smo mi mali bili, ne, če se spomnimo, smo imeli trenirko, ki je bila zaflikana in na fliko, ki smo spet padli, je bil šla Miki Miška še gor, ne. Zdaj otroci nimajo poškodovanih kolen, ne laufajo, ne padejo na šodru, ne, ker po možnosti je vse skupaj zavarovano, ampak to je prav, ne, da je zavarovano, ni pa prav, da se ne dovoli otrokom pa mladim, da naredijo napake, še posebej pa ne v kontroliranem okolju. In tu verjamem, da tako taborniki, kot skauti, kot brez izgovora igra zelo pomembno vlogo, da se simulirajo realne situacije, ker kje boš drugje falil v življenju, kot v kontroliranem okolju, ker imaš mladinske voditelje, mladinske delavce, ljudje, ki te imajo radi in želijo, da se naučiš v življenju pač tudi past, da se znaš pobrati. Še zadnja stvar, ki je tudi s tem povezana, ena od mnogih stvari, ki jih imamo skupnih, je to, da so oba končala študij računalništva in pol naju to ni več zanimalo. Kako je bil pri tebi ta prehod, če se spomneš? Ker mnogi od poslušalcev tudi čutijo, da so mogoče napačno stvar študirali, pa jim je totalen prevelik prehod v nekaj drugega in rajš do konca življenja ustrajajo v tisti prvi. Ne? Kako se spominjaš ti tega prehoda? Ja, jaz sem se upisal na računalništvo, ker so vsi govorili, da je to poklic prihodnosti. Ne? Tako kot ti, smo se mi na računalništvu učili stvari, ki zdaj se sploh dejansko več ne uporabljajo. Ok, osnove, algoritmi, razumevanje samih strojnih in programskih sistemov je bilo pomembno, ampak jaz sem končal faks, še preden se je programiranje v oblaku pojavilo, še preden se je prišel prvi iPhone ven. Ne? Tako da dan danes računalništvo je dosti bolj aplikativno in morda v tistem času, čeprav sem šel na informatiko, bi ostal v tem poklicu, če bi bilo kaj bolj podobno temu, kar se danes nauči na faksu. Moj prehod iz računalništva je bil malo bolečno. Jaz sem imel enega profesora, ki je bil tik pred penzijo, ki me ni želel spustiti na zadnjem izpitu in sem ga ponavljal toliko krat, da smo mogli iskati izjeme v statutih in pravilnikih. On se je odločil, da pač jaz nisem tip človeka, ki ga hoče spustiti naprej.
in sem dokazal mu, da vse ostale izpite lahko naredim in da čakam samo njega. In na koncu je bil samo še njegov izpit, ampak on je rekel, jaz ga ne spustim, sem mogel profesora zamenjati. Tisto se mi je malo zamerilo, tako da 3 leta več sem delal faks ravno zaradi tega konkretnega profesorja in prehod v ta svet, katerega imenujem realen sektor oziroma realen svet, je bil niti ne boleč, ker nikoli nisem nehal delati te civilno-družbene angažiranosti, nikoli nisem nehal z mentorstvom in z voditeljstvom, ampak zgolj sem našel vedno neko varno zatočišče v njemu. Tako da tisti moji neuspehi, občutek, da nisem dovolj dober, ki mi je ena velika oseba na faksu sporočila, da nisem pravi za to, me je pomagala ta osnova, ta moja matica. No. Zdaj ali in kako sem prav naredil to, da sem pustil računalništvo, moram reči, da dosti mojih sošolcev ima 2-kratno plačo moje trenutne, ampak vprašanje je, če so pa tako zadovoljni, kot sem jaz zadovoljen. Tako da tukaj igra veliko vlogo, res ena taka stabilnost, da si res plačan za tisto, kar imaš rad delati, da imaš občutek oziroma da razvijaš svet na boljše, da imaš občutek, da so tvoje veščine in znanja upoštevana in to je tisto, kar je bolj pomembno kot to, da na koncu kucam tisto kodo 12 ur v računalnik in imam 2-krat večjo plačo. Hvala, Jan, za ne Black Mirror, ampak kar Mirror. Mava veliko podobnosti in upam, da bo še dolgo ostala kolega. Hvala tebi, Matej, in vso srečo z tem podcastom, ki je res vrhunski.